izpostavljene družine. O tem bi danes rada več povedala, ker to je dejansko realnost današnjih dni in družinskih odnosov. To pomeni, da ločeni partnerji na novo spoznajo in oblikujejo nove partnerske odnose in v ta odnos vsak od vaju pripelje tudi svoje otroke. Vse poznamo tisti film Moji, tvoji, najini, se pravi, veliko je izzivov, veliko drame, dosti krat veliko prilagajanja, seveda otroci, pa tudi vi, partnerji, ki ste ločeni, ste, upam, da šli skozi proces žalovanja in nekako predelali izgubo tiste družine pre in razhod in ločitev. Prav tako je bil to proces, skozi katerega so šli otroci. In vedno znova želim podariti, da v sestavljenih družinah lahko vi, starši, se pravi, ki ste sedaj zaradi vajne ljubezni tudi v novem partnerskem odnosu, ste tisti pomemben člen, da lahko oblikujete primerno, zdravo, sočutno družinsko dinamiko z vsemi otroci, ne glede na to, če ga roditelj ste. Zaradi tega je tako pomembno, da podelite kompetence vzgoje, vsaj no, jaz to predlagam, tudi drugemu partnerju, ki ni biološki starš, naprimer vašega otroka. Se pravi, tukaj gre za res zelo pomembne dogovore, ki jih vidva kot partnerja skleneta in veljajo za vse vajne otroke, seveda tako kot so stiki definirani in tako kot otroke imata vidva določeno število dni vidva skupaj. Da se izognemo konfliktom in slabi družinski klimi, dajmo se zavedati, da sami otroci bojo upoštevali vajena navodila in vajene meje, ko boste vidva konsistentna, ko boste skupaj držala, ko boste tudi otrokom kazala vajeno pripadnost, ljubezen in medsebojno spoštovanje. Tako da z malo truda so lahko uspehi in ena topla, prijetna družinska dinamika je tukaj. Tako da pogumno in potrudite se.